accident. Mi gor pri nas na domačiji smo prišli do tega, da na 7 načinov kompostiramo. Malo bolj podrobno bom tega razložil, se pravi vroče kompostiranje, ampak prvi pa najpomembnejši način kompostiranja, ko se nam zdi, je pač WC kompost. Se pravi, da nehamo 10 litrov pitne vode porabljati za splakovanje lastnih fekalij, pa da se to spremeni v kompost. In to dejansko... Smo to star delali? Ja. Od 100 leti. Najboljše je delati to z žagovino, čim bolj fino žagovino, tako prašno, ker najlepše pokrije. Oblanci niso vredo, ali pa taka žagovina, ko je oblacom podobna, mora biti res čim bolj fina. Tist porabljamo največ okoli sadnih dreves, sadnih grmov, to res super raste pol. Več ni robe, če sem rekel, že dobro. Ne. Ni ne robe. Ne. Se pravi, WC kompost, potem drug način kompostiranja, ko pride zelo prav, sploh v kakih stanovanjih ali pa nasploh pač v hišah, je bokaši kompostiranje. To pomeni, da je s pomočjo fermentacije, je tam en plakat, ko se lahko potem pogleda, kaj je poanta tega bokaširanja. Gre se za to, da imamo mi vedro, v katerem shranjujemo vse organske snovi, predvsem iz kuhne. Se pravi, to so pacaste stvari, skuhane ostanki, citrusi, banane, potem česnovi ostanki, čebuljni ostanki, take stvari, ko se ne skompostirajo hiter, pa so pacaste, pa imajo ogromno vode v sebi, tist ponavadi gre v bokaši kompost. In se to bokašira s pomočjo fermentacije. Tretji način je tale vroče kompostiranje. Četrti je hladno kompostiranje. Peti način je potem listavka. To pomeni, da samo listje vsako jesen dajemo v neko veliko mrežo in se tam pušča. In potem v 2 letih potem se spodi vzema ven kompost iz listja. Samo listje. Se pravi, samo listje daješ v mrežo, pohodiš, da se fajn zbije, pa da je čim bolj mokro skozi in tisti je odličen kompost potem. Šesti način je s pomočjo deževnikov. To imamo ponavadi kar v bani noter, odtok je ven vzet, pa malo je nagljena. In v tisto bano mi damo potem do vrha kravji gnoj, pa zasteljo, svež kravji gnoj in noter naselimo deževnike in imamo 3 take bane. In to je od spomladi do jeseni se ta cela bana spremeni v čudovit kompost in tist kompost pa ponavadi uporabljamo za sadike pa take stvari, vzgajamo sadike. Sedmi način je pa preprosto greda gnoja, ki se nabere. Mi ga dobimo od sosedov ekoloških, ko pač jim pomagamo potem pri njih na njivah pa vrtovih, pa potem dobimo v zameno gnoj in ga samo pač razprostreš oziroma narediš v gredo, da zuri, pa da uleži, pa da ga potem uporabiš kot kompost na vrt. Pravi nič ne premetava tega? Ne premetavam tist, razen takrat, ko pač ištale prije ven, pa ko pač gre tam v tist del kompostarne. Ampak kar sem letos ugotovil, da za recimo za vrtičkarske potrebe komposta lahko potem tist gnoj redno dol strgaš. A ne? Ker zgornja plast gnoja se vedno kompostira, ker je v stiku z zrakom in ga sam strgaš dol redno. In tist kompost pol pokriješ, da ga ne spira, ker drugač kup gnoja pač pacast ostane. In če ga pa tako strgaš dol, pa imaš potem ful fajni kompost. Tudi za sadike, tudi za navrt, odvisno koliko je količinsko. Pokrivate ga nič tist, pokrivate? Ali samo ono, ki je strga? To še zdaj malo odkrivam, ampak se splača v določenih čas pač pokrivati. A to bi mogel pokrti s filcem? Folija je še najboljša, čeprav je pač plastika, ampak
folija, recimo sploh spomladi, ko je hladno, pa ko je ful preveč dežja, takrat se splača pokrivati. Poleti se splača pokrivati zato, ker preveč jih svapeva, pa se vlaga zadržuje noter. V jeseni pa spet zaradi temperature, tako da največji, zakaj pokrivati, je to, da ne spira hranil, pa da ne pač, da se kompost pač ne spere čist, pa da ni premoker za uporabo, ali pa zato, da pač ne slapeva preveč vlaga. Tukaj recimo je zdaj, rečemo temu osmi dan. Se pravi, to je vroče kompostiranje. Pri vročem kompostiranju je, lahko bi namest vročega rekli zračno kompostiranje. Pri tem kompostiranju je ena najbolj pomembnih stvari zrak. In več, ko ima kompost zraka, pa bolj redno, ko ga dobiva, hitrej lahko življenje razgradi material. Ker če se mi predstavljamo en tak navaden kup, kjer samo mečemo stvari gor, se v enem tednu zbije in rata popolnoma nezračno in tam začne stvar fermentirati in se ostavi. Tako, če si predstavljate, ko kislo zelje naredite, ne? Pač, ko ga vi odprete pa jeste, je tisto kislo zelje skoraj isto zgleda, kot je zgledalo, ko ste ga dali kisati. Ne? In isto je z odpadki. Ko pride do fermentacije brez zračnih pogojev, se stvar ustavi in čaka. In takrat, ko ti premečeš, pol se razgradi zelo hitro. Ne? Če bi recimo pol tisto zelje iz lambra ven vzeli, pa ga raztrosli takole na zrak, se bi razgradil v šusu. Sploh če še kaka zemlja zravna ali pa kaj. In zdaj pri temu kupu tukaj, je glih ta poanta. Narejen je bil tako, da smo material nekaj časa zbirali. Večino materiala v tem kupu je razrezana slama, se pravi, fajn je, da pri temu načinu material čim bolj razdrobljen. Da je čim več finega materiala, da ni dolgih kosov noter, ker tudi ko premetava še pol ful nepraktično. Tako da je fajn imeti razrezan material, razdrobljen material, čim bolj droben, da se hitreje razgradi, pa da je lažje premetavati. Kup se naredi, se tukaj dvar piše, ampak naredimo minimalno en kubik velik kup. To je pomembno zaradi tega, da prije do ta prave temperature. Narediš en kubik, mora biti fajn namočen material, moker, vlažen, kakorkoli je suh, ne pride do razgradnje in sploh pa pač ni to to. Se pravi, en kubik velik kup, moker in pa v ta pravih razmerjih, to je tudi bolj pomembno. Da mi damo pravo razmerje ogličnega materiala pa dušičnega materiala. Zdaj tako po domače bi rekli sveže pa suho. In recimo razlika je že, če mi vzamemo seno ali pa če vzamemo slamo. Ne? Slama recimo ima veliko več ogljika. Je veliko bolj ogličen material. V slami ni dušika. Rečemo, slama je že skoraj malo na les vleče, ne? Ker je pač toliko ogljika. Seno, čeprav je suh, ima pa še vedno veliko dušika noter. Še vedno je veliko hranil noter. Ker seno je ponavadi sveža trava na hit posušena. In če je neka stvar zelo hit posušena, to pomeni, da je ohranila veliko snovi v sebi pa veliko hranil. In seno recimo, ko mi tak kup naredimo, če delamo mi tak kup iz sena, bomo dodali veliko manj gnoja zraven, kot pa če bi iz slame delali. Ne? Kup iz slame bo rabo večjo vsebnost gnoja ali pa dušičnega materiala, kot pa seno. To se ponavadi, ko se kup dela, se ponavadi dela tako po plasteh.
tako. Ne. Lahko mogoče pokažem, tako za demonstracijo. Dobar dan. O, zdravo. Živijo. Ponavadi začnemo z materialom, ki je suh, oziroma z ogličnim materialom. Pa fajn je, da če imamo zbit material, da se razdrobija, ne, da ima zrak. Se pravi, takole. Si naredimo eno tako površino, kakor mislimo, da bo treba narediti velik kup. Jaz ponavadi zdaj že delam kar dva kubika velike kupe, ampak so malo bolj potem tudi fizično naporni, ampak se bolj splača dva kubika velike kup premetavati, kot pa en kubik velike kup, pač v konci več. Komposta. Evo, to bi zdaj pršlo nekje. To je zdaj nekje en kubik velik kup bi bil na koncu. Ne? Ker je treba računati, da potem pride v stožec in ti rabi začeti za ene 2 metra premera, da potem lahko narediš en kubik kup, če nimaš mreže. Je pa ful fajn imeti mrežo. Ker lahko velik dlje gor gradiš, brez da se rabiš matrati, ker drugač moraš pa tako z vilami ali pa tako stalno tako na rob dajati, da čim više gor gradiš. No in zdaj, rekel sem povedal, kaj mislite, da zdaj je najbolj pomembno, da se naredi tukaj? Vlaga. S tem materialom. Zaliješ. Vod. Tako, kompost rabi, ko ga delamo, ful vode na začetku. Sploh tak material, kot je seno, slama, sekanci sploh. To pač se ne splača z vedrom strašiti, to rabiš pač šlauf, pa da, ko ti delaš, je najboljše enega imeti zraven, da skozi takole sedi, pa da zaliva sproti, ker res rabi fajn vodo. Ker se joga. Prosim? Ker se jove, da bo zalivo. A ja, ne bomo naredili, to je sam demonstracija. Tukaj je, ga bomo obrnali jutri. Včeraj smo ga premetali, a jutri ga bomo. Tukaj, ko imamo seno, ko smo prej rekli, da ima že sam po sebi dosti dušika v sebi, pa hranil, ne rabi to gnoja in zdaj, če si predstavljamo, da je ta črna snov gnoj. Ga imamo in ga samo takole potresemo. Evo, to bi bilo za seno. Za seno bi bilo tudi to čist dovolj gnoja. Lahko bi tudi lahko dali gnoje, če je preč kepast, pa tak svež. Ga lahko damo v nek hobok ali pa nekaj, pa vodo not, pa fajn premešamo, pa pol kar zalijemo v česno, ne? Da ne rabi se matrati s kepami, pa jih sem pa tja, tako. Pa tudi lepše prije notri, pol, pa se napoji se notri. In ja, zdaj bi še sam eno plast se nadali čez, fajn spet zalivali, pa še eno plast gnoja in to ponavljali. In tukaj pol vmes lahko prije vse. Sploh dušični material, imaš potem svežo travo, tratni odkos, plevele. Gospodinsko to odpadke? Jaz ponavadi gospodinskih ne dajem zraven, ker imajo, preveč so hladni, to ni dušik. Ne? Kuhinski odpadki ponavadi so bogati z vodo, nimajo pa notri ognja, tako ga ima gnoj, pa recimo sveže koprive ali pa tratni odkos. Ko je veliko dušika noter. Ne? V kuhinskih odpadkih ponavadi ni veliko dušika.
je veliko vode, kar pomeni, da se ti kompostni kup pa lahko ful prehiter zapaca, pa rata tak. Preveč. Koliko pa gre oglja recimo noter za en kubik? Koker gre. Koker ga ima ful... več, ko boš dal oglja not, bolj bo to na volumno boš dobil, pa več boš imel mase in je pač v kompost ga ne moreš dati preveč. Če pa recimo daješ oglje v kakje lončne stvari, je pa 20% čist dost. Ne rabiš dajeti več. Ne. Kaj bi zdaj dal oglje? Recimo zdaj bi dal oglje, pa potem spet seno, pa gnoj? Ja. Aha. Ja, zdaj bi komod bi eno tako orang plast oglja čez posuli. Recimo isto količino kot tega gnoja. Okay. Ampak bi ga fajn zdrobili, čim bolj drobno, pa bi ga posuli gar, pa potem novo plast. Oglje je predvsem fajn tukaj zato, ker preprečuje, da bi se tist ekstra dušik iz gnoja ali pa iz teh stvari spravil ven, ga oglje zadrži pa na sebe vleče oziroma veže. In je pač super. Ja, in naredimo minimalno en kubik velik kup. Zato, ker je pomembno, da prije do ta prave temperature znotri kupa, ko je ponavadi optimalna 65 stopinj, se pravi 55 do 65 stopinj. In tak en kubik tega kupa pustimo 3 dni, da stoji. Na četrti dan ga prvič premečemo. In včeraj, ko sem premetal, sem to dostkar poudaril. Ko mi rečemo zdaj, malo tak manjši kup naredil, da bom pokazal. A ne take kepe, a ne, to je ful fajn, da ne ostanejo kepe, da se takole, da prije čim več zraka noter vmes, ne. Zdaj pa, če imamo zelo veliko volje, pa časa, pa energije, lahko sledimo tem smernicam, da dejansko lahko res v 18 dneh naredimo kompost. Ampak pod pogojem, da je res ta material čim bolj droben, čim bolj razrezan, razsekan. Tale seno je že kar mal prevelek. Ker tudi potem, ko se obrača, je zelo, zelo težko ga je ven dobivati, pa se zelo zapaca, ne. Ampak se da delati s tem. Malo teže je, pa mogoče malo le traja, kak mesec, ampak vsem se da. Se pravi, če smo mi pridni, pridemo četrti dan do kupa in začnemo zunanje plasti, ki se niso ugrele, pa niso začele z kompostiranjem, jih damo na nov kup, pa jih damo v sredino kupa, dokler vse ne poberemo, naredimo notranjost kupa, se pravi, malo bolj tako sproti, potem pa že prijemo do notranjost kupa, ko je ponavadi že malo črnikasta zaradi temperature pa tega in damo tako okoli. In pol počasi gradimo na vrh spet. Se pravi, vedno zunanjost kupa devamo v notranjost, notranjost kupa pa na zunanjost. In ponavadi je tisti četrti dan še dober imeti spet vodo zraven, da malo preverimo, če je preveč suh material ali pa kaj, ali pa če se presušilo, da ga malo dodatno namočimo. In pol pa obračamo vsak drugi dan. Se pravi, to je smernica. To ni nujno, da je tako. Se ne rabi tako delati, ampak če hočemo imeti kompost čim prej, potem na vsak drug dan obračamo. In ravno zaradi tega, poanta tega je zato, da zunanji material mečemo v notranjost, kjer je temperatura. Zato, ker po dveh dnevih se tista temperatura že malo ustavi, material skupaj pade, ima premalo zraka,
In ko mi pridemo, pa vsak drugi dan premečemo življenje, ki je prisotno v tem kupu, spodbudimo, da na novo zaštarta, ker je dobilo zalogo vode, pa hrane, pa zraka. Ne? Zaradi zraka lahko deluje. In ja, pol proti koncu, ko je pa material vedno bolj skompostiran, pa tudi ni več takih velikih temperatur in potem počasi material že izgleda zelo tak kompostu podobno in pol je pa že skompostiran na koncu. Se pravi, ne rabiš več to, kot kupčke premetavati? Ja, se pol ko je skompostirano, je pa fajn, da se kompost zaščiti, da ga ne namaka, da se ne speira. Najboljše je pa, da se čim prej uporabi na vrtu. Prav, s čim ga pa zaščitaš? Najboljše je kar z kako plahto ali pa z nečim takim nepronicljivim, da se sploh poleti, da vlaga iz komposta ne izpareva v zrak ali pa v deževnem obdobju, da ga preveč ne namaka pa ne ohladi, pa da narata pacast. To je to.